Mi smo se dogovorili za nedelo zvečer ob 7, kjer smo delali že razrez po številu ministrstv. Sprememba iz naših sodišč je bila ta, da je bilo namesto 11 ministrstv 12. Odločitev na predlog 3 strank je, da se ponovno razdeli to, kar smo dali skupaj, socijala in zdravje, spet zdravje posebej, socijala posebej, in eno mesto predsednika državnega zbora. Po matematični formuli na teh 52 poslank in poslancev bi nam pripadalo 7 mest, vendar sem se že pred enim mesecem odločil, da samo 5 ministrskih mest vzamem. Potem bi pripadlo SD-ju 2,5 mesti, dali smo mu 3, listi Gregorja Virjanta 2 mesti, dobili 3, in pa Desusu 1,5 mesto, dali smo mu 2 mesti. V ta tekst smo napisali, da pričakujemo, da te 3 stranke, ki so dobile več, kot jim pripada, da za vsako mesto ministra dajo naši stranki 2 sekretarski mesti. Se pravi, državljanska lista 2 sekretarski mesti, SD 1 in pa Desus 1. In naslednja linija je pisalo, ne, da smo mi dogovorili se že za listo Gregorja Virjanta, da dobi ministrstvo finance in notranje zadeve in da drži tudi mesto predsednika državnega zbora, ter pozvali SD in Desus, da posredujo kompetentne kandidate, ki so strokovni in pa timski igralci. Tak papir je šel v nedelo 8. večer v 7. Na ta papir so se odzvali in ni bilo nobenih pripomb. S tem bi jaz zaključil o tej točki, kar se tiče državljanske liste. Še enkrat pravim, njihov odločitev je samostojna, legitimna, imajo pravico se odločijo, vendar ni korektno, da negira vse pogajalce. Jaz v teh pogajanjih nisem bil, bil sem samo na koncu, kot vsi ostali predsedniki, se pravi od 2 do 4, in jaz sem hvaležen našim 3 pogajalcem, enako ostalim iz SD-ja, državljanske liste Gregorja Virjanta in Desusa, da so opravili ogromno delo.